gostišče Tri lučke, gostišče z lepo tradicijo iz leta 85, ko so prvič odprla svoja vrata. Tradicija, ki jo želimo negovati in obdržati tudi v današnjem času, definitivno želi privabiti v svoje vrste goste, ki se bojo pustili razvajati, ki bojo uživali tako v dobri kavi, v odličnem kozarcu vina in pa v prečudovitem pogledu na samo mesto Krško in pa širom Dogorjancev. V današnjem času je pomembno, da se odločimo, kakšen tip gostinskega lokala želimo biti. Potem definitivno, da sestavimo ustrezno ekipo, ki bo razumela filozofijo hiše in potem slediti zadanemu cilju, se pravi kuhati srcem, delati za dobro turista, gosta. Želimo delati lokalno, se pravi, da čim več sestavin najdemo v tem okolišu Krškega. Govorimo tako o mesu, krškopoljce je ena taka sestavina, ki je zelo popularna. Potem sladkovodne ribe, reka Sava, gojišča so tu. Na vse zadnje je v tem okolišu veliko kmetov, ki pridelujejo odlično zelenjavo, tako da jedilniki se spreminjajo seveda na letni čas. Tri lučke ni samo restauracija, ampak Tri lučke meni osebno, kot vodi restauracije, pomeni ena lepa turistična destinacija, ki je na tem koncu Slovenije, v Posavju. Jaz osebno se včasih kar pošalim in rečem, da je to posavska Toskana. Pozdravljeni, sem Aljaž Novšak in sem vodja a la carte kuhinje v restauraciji Tri lučke. Danes bom za vas pripravil eno jed, tako na nek način domačo, v nekih modernih smernicah z modernimi pristopi. Porabili bomo ohrovt, dimljeno kračo, fižol, bučno seme in pa jabolka ter jabolčni kis. Za začetek si bomo pripravili narezano čebulo, katero bomo popražili skupaj z ohrotom, da bomo dobili takšno solato. Na to solato bomo položili natrgano svinjsko kračo, ki smo jo prej skuhali v vakuum vrečki. Ker vsaka solata rabi kis, bomo iz jabolčnega kisa napravili tak žele, da bo vse skupaj osvežilo. Smo pa v dolenjskih koncih, v posavskih koncih, kjer je tudi fižol zelo uporabna sestavina, zelo znana sestavina in ga bomo spremenili v tako peno, ki bo vse skupaj povezala. Kot kuhar se zelo rad igram z dobrim sestavinam, z domačim sestavinam, predvsem enostavnimi okusi, ki jih oblikujem potem vse skupaj v celoti na krožniku malo po svoje in s tem dajem nek svoj podpis mojim idejem, mojim kreacijam. Tako, pripravili smo čebulo, ki jo bomo na domači svinjski masti prepražili, na to dodali ohrovt, začinili z malenkost belega vina, sol poper, malenkost jabolčnega soka, da dobi še malo sladkobe in svežine in je prvi del jedi pripravljen. Ta jed s kračo, ki imamo tule, je nastala po eni inspiraciji iz jedi iz preteklosti na Treh lučkah. Pa sem brskal po zgodovini in razbral, da pač so naši kleti prodali ogromno dimljenih kuhanih svinjskih krač, zeljeno solato, fižolovo solato in se rekel super, zakaj pa ne bi vzel in uporabil vse te sestavine in jih pripravili malo drugač, še vedno pa sestavine puščajo pristen okus. Tako da to kračo bomo zdaj dali malo namakati v hladno vodo, da se zopet malenkost osveži, napoji, jo blanširali in skuhali čez noč v vakuum vrečki, da obdrži vse te arome, dima, soli in pa mesa. Fino je, da to jed
začnemo pripravljati že prejšnji dan. Prej ste videli, da krača rabi čas, prav tako tudi naš fižol, ki ga moramo predhodno preko noči namočiti v hladni vodi, da se napoji. Potem ga dopoldne zjutraj odcedimo in ga začnemo pražiti zopet na svinjski masti, da dobimo tak bogat, matevžast, mesnat okus. Kasneje dodajamo tudi čebulo, česen, svež peteršilj, majaron, zalijemo z vinom in vodo ter kuhamo, da se vse skupaj čisto razkuha. Ko je zadeva razkuhana, uporabimo zelo močen mikser, s katerim razbijemo to kožo, vse meso tega fižola in spravimo vse skupaj v tako gostljato kremo, ki jo napolnimo v sifon za smetano. Evo, krača je kuhana, jo vzamemo iz vrečke in ko je še vroča, se lepo loči in se natrga na manjše delce, maščobo in pa kožo, pa vzamemo posebej stran in jo fino naseklamo, da se enakomerno poveže vsem skupaj in tako obogati te mogoče malo bolj suhe dele mesa. Sestavine so pripravljene in čakajo na zlaganje krožnika. Imamo ohro dušen s čebulo in jabolko, potem imamo to natrgano svinjsko kračo, žele jabočnega kisa, jabočna čežana, pena fižola, pražena bučna mleta semena in pa malenkost bučnega olja. Pa začnimo.